Življenje, ki ga živimo že skoraj leto dni, nas je prisililo k drugačnemu opazovanju prostora, v katerem živimo. Manj se družimo, več se gibljamo na prostem, sami. Opazimo, česar prej nismo. Zagledamo, kar smo prej prezrli. Občudujemo, kar prej niti omenili ne bi. Poiščite skrite zaklade, najdite jih v naravi, v naravni in kulturni dediščini kraja in njegovi okolici. Spustite na plan svojo ustvarjalnost, naj ostane pri tleh ali jo pošljite v višine. Tako so januarja letos v postojnski izpostavi Javnega sklada za kulturno dejavnost in Facebook strani Postojna pozvali ljubiteljske fotografe. Kar 24 se jih je odzvalo in prispevalo 64 fotografij. Žirija v sestavi Žanka Fol, Matej Blatnik in Tomaž Penko je ob upoštevanju ustvarjalnega stališča do razpisnega naslova, tehnične dovršenosti, izpovednosti in originalnosti fotografije izbrala 10 najboljših, ki so na ogled v izložbenih oknih Postojnske knjižnice. Avtori razstavljenih fotografij so Jerneja Bizjak, Ciril Majo, Nataša Kocijančič, Dora Otoničar, David Bogataj, Anže Stegal, Tine Šubic, Dejan Damiš, Tatjana Bevk in Aleš Vidmar. Prvo nagrado je osvojila Jerneja Bizjak s fotografijo Mali podkovnjak v zimskem spanju. Drugo nagrado je prejel Ciril Majo s fotografijo Višji klic. Tretje pa Nataša Kocijančič za fotografijo Adijo, mogočni rak.